To drži in tudi zdi se mi, da so javno mnenje navadili na to, da se nam ne more nič zgoditi, da je varnost zagotovljena, da je večna. Če bo že kaj, bo itak NATO pomagal in posredoval in tako naprej. Ne? Ampak prvo pravilo je, da moraš najprej sam sebi zagotoviti varnost, če hočeš tudi drugim nuditi in pomagati. In Slovenija seveda tega ne počne. Mislim, da smo bili nazadnje tako pripravljeni več storiti in več dati, več plačati za lastno varnost v začetku 90-ih let, kmalo po vojni za Slovenijo. Potem se je iz leta v leto ta pripravljenost manjšala in ne nazadnje se je to poznalo oziroma videlo tudi pri odnosu vsakokratnih vlad do obrambe in pa varnosti.